Danes v Pomurskem dnevniku. Pomurski športni festival v polnem teku. Tonin predstavil upanje za Slovenijo. Svetniki o zadolžitvi občine. Napake pri smrti bolnikov izključene. Vreme, jutri bo delno jasno z občasno povečano oblačnostjo. Gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni v Pomurskem dnevniku. V Melincih te dni poteka Pomurski športni festival. Organizatorji skozi 7 dni, kolikor traja športno druženje, pripravljajo več športnih aktivnosti in 3 koncertne dneve, kjer bo nastopilo 5 glasbenikov. Pomurski športni festival so v Melincih pripravili že lansko leto. Dogodek je tako v občini Beltinci postal tradicionalen. Športno druženje se je leto začelo že v ponedeljek. Dogaja se marsikaj. Imamo 16 športnih aktivnosti, pa kar 3 koncertne dneve, 5 nastopajočih glasbenikov. Ampak naj povem, da imamo turnirje v odbojki, v košarki, v sumo nogometu, v vseh drugih oblikah nogometa. Tako da dogaja se marsikaj. Tudi košarka je danes. Z udeležbo so zadovoljni. Na vsako športno aktivnost je prijavljenih tam med 8, 10, včasih 12 ekip, tako da tam okrog 160 do 200 ekip sigurno skozi teden. Leto so dodali nova tekmovanja z dodatnimi disciplinami. Festival se je kar precej razširil, dogajanje smo vključili, ene, ker se je ostale od lanskega leta, smo nekše novosti dodali, recimo v ponedeljek smo imeli namizni človeški nogomet, spremenili smo selekcije, v ponedeljek so bili U9, U11, dodali smo včeraj veteranski turnir, Milnica je od lani še bila, jutri bo snukers, se pravi biljard človeški, plesna šola Zeko bo nastopala, kar lani ni nastopala, tako da je nekaj novega. Osnovni cilj športnega druženja pa še vedno ostaja isti. Da bomo tako mlade kot srednje in starejšo generacijo privabili na Pomurski športni festival, da se bodo družili, tekmovali, ob tem pa spoznavali, da je zdrav življenjski slog zelo pomemben v dan današnji družbi. Pomurskega športnega festivala se je udeležil tudi Denis Pozderec. Jaz sodelujem v sumo nogometu. To je igra 4-4 v velikih balonih, kjer ponavadi ni nekih poškodb. Igra je zelo zanimivo. Problem je samo vročino. V balonih je fejst vroče. Tekmovati na športnem festivalu je všeč tudi mladi judoistki. Ja, všeč mi je. Mi imeli bomo med sabo borbe in predstavljali judo. Sicer pa organizatorji v prihodnjih dneh pripravljajo še glasbeno dogajanje. V petek začnemo z poskočnimi muzikanti, potem sledi Ivan Zak, to je torej petek. V soboto bodo nastopili mladi Pomurci. V nedeljo pa že ob 12. začnemo z ansamblom Toneta Rusa, zvečer ob 6. pa pride na vrsto ansambel Horizont. Z njim bomo tudi zaključili letošnje festivalsko dogajanje. Festival pa je tudi dobrodelno obarvan, saj bodo jutri pripravili dobrodelno nogometno tekmo, v kateri se bosta pomerili reprezentanci Medobčinske nogometne zveze Murska Sobota in Lendava. Izkupiček zbranih prostovoljnih dobrodelnih sredstev bodo podarili dobrodelne organizacije Anina zvezdica. Matej Tonin, vodja poslanske skupine Nova Slovenija, je v ponedeljek v pokrajinski in študijski knjižnici v Murski Soboti predstavil svojo zadnjo knjigo Upanje za Slovenijo. Na predstavitvi je Tonin podrobneje spregovoril o konkretnih rešitvah za bolj svobodno, varno in pravično Slovenijo. Uvodoma je Matej Tonin predstavil razloge, zakaj se je odločil, da napiše knjigo, ki bo podala rešitve za boljšo Slovenijo. Dotaknil se ga je dokumentarec o osamosvojitvi Slovenije. Kar na jok mi je šlo, ko sem videl to razliko, kako so takrat leta 90, 23. decembra ljudje proslavljali, se veselili. Že v 6:30 so čakali pred volišče, da so lahko oddali glas za samostojno in neodvisno Slovenijo. Imeli so fešte po Ljubljani, po celi Sloveniji, skratka veselilo se je staro in mlado. Bilo je neko upanje, kako bo odslej vse drugače, kako bomo za seboj pustili tisto Jugoslavijo, ko so morali ljudje preko avstrijske ali italijanske meje švercati banane, kavbojke, kavo in podobne stvari, da bodo ljudje vse to vrgli na nek način čez rame in šli na neko novo, pozitivno, svetlejšo pot. Velika pričakovanja. No in potem se prestavimo 25 let kasnej,
po 25 letih pa eno veliko razočaranje, nezadovoljstvo, pesimizem in to me je na nek način nagovoril, da napišem en svoj pogled, kaj jaz vidim, da so šle v teh 25 letih stvari narobe in kaj jaz vidim, da bi morali postoriti, da pa morda se v naslednjih 25 letih pa upam vrnemo spet k tistemu upanju, kakršno je bilo leta 90. In prav zato sem naslovil knjigo tudi Upanje za Slovenijo. V njej Tonin v treh sklopih svoboda, varnost in pravičnost opisuje trenutno stanje v državi in podaja konkretne rešitve. Celotnemu pogovoru boste lahko na TV Ideja prisluhnili v ponedeljek zvečer ob 20:15. Svetniki občine Radenci so se pred dnevi sestali na 11. redni seji, kjer so se med drugim seznanili tudi z idejno zasnovo ureditev bazenskega kompleksa v Radencih. Dnevni red Radenske občinske seje je sestavljalo 17 točk. Svetniki so sprejemali tudi rebalans proračuna. Proračun občine za leto 2016 je bil sprejet na 9. redni seji 1.12.2015. Zdaj vsi vemo, da od tistega časa pa do danes, glede na predloge, je prišlo do kar nekaj sprememb, zato z predlaganim rebalansom skušamo uskladiti stanje v proračunu z dejanskim stanjem. Kar se tiče prihodkov, se pravi, prihodke zvišujemo za približno 11%. In sicer predvsem iz naslova uskladitve prihodkov za investicijo vodovoda oziroma kraka C. In pa seveda treba je povedati, da se dohodnina znižuje za približno 3,5% oziroma za 111 000 evrov, kar je dejanska višina, ki je bila javno objavljena v republiških aktih. In pa seveda zaradi predloga znižanja, se pravi sprejetega sklepa za znižanje višine nadomestila za uporabo stavbnega zemljišča, v proračunu to pomeni na prihodkovni strani približno 16 000 evrov manj. Občina Radenci je sicer ena izmed najbolj zadolženih občin, a brez kreditov ne bo šlo. Mi smo imeli takrat pred 6 leti, ko sem prejšnjem mandati, oziroma sem jaz prevzel županovanje, takrat smo imeli približno 700 000 evrov dolga. Gradili smo novi vrtec, ker smo se zadolžili za 1 100 000 evrov. To smo zdaj že odplačali, tako da smo že na 900 000 evrov. Zdaj se bomo opet za 700 000 evrov, pa ni obvezno 700 000 evrov, ampak je lahko tudi manj, zato ker to so projektantske ocene, jaz sem prepričan, da bomo pločnik zgradili za nižjo ceno, kot je projektantska ocena. Ker mislim, da je izvajalcev dovolj, dela nima zadosti, pa da tekmovali, kjer bo pač čim ugodnejšo ceno nam lahko dal, pa tudi tistega bomo izbrali. Tako da mislim, da bo potrebno verjetno nekaj manj kredita, kot pa imamo predvideno 700 000 evrov, Na drugi strani, ko pa je Zlatko rekel, da je to mogoče zaden rebalans, mislim, da bo še pred novim proračunom še verjetno enega mogli spraviti, zato ker spremembe tu so stalno možne. Ni možno strogo splanirati točno vseh postavk, da bi lahko rekel, zdaj pa je zapečateno do konca leta, zadeva je živa, to se spreminja, pa verjetno bomo še mogli enkrat obravnavati nekje v oktobri, novembri. V urgentnem centru splošne bolnišnice iz Šempetra pri Gorici so po smrti bolnika, ki je zaradi oskrbe s mejalnim plinom umrl marca letos, opravili notranje strokovne nadzore tudi v drugih primerih smrti bolnikov. Kaj je pokazala preiskava, pa v nadaljevanju. Interni strokovni nadzori so na šempetrski urgenci preučevali 7 primerov. Ti pa niso pokazali napak pri zdravstveni obravnavi bolnikov. V vseh preiskavah so ugotovili, da so bili postopki zdravstvenih obravnav pacijentov v skladu s strokovnimi smernicami postopkov oživljanja, brez zapletov ali odstopanj, so še sporočili. V 2 primerih je bila smrt pacijenta potrjena že v prihodu na urgenco. V ostalih 5 pa so bili izidi zdravljenja pričakovani glede na kritično bolne in hudo poškodovane paciente.
V Kolektor Kolingu, ki je skupaj še z dvema podjetjema gradil novo urgenco, so marca navedli, da je bil za vgradnjo in dobavo medicinske opreme odgovoren Medico Engineering. Priklope plinov pa je izvedlo prekmursko podjetje Medikop. Podjetje se je že takrat ogradilo od morebitnih napak, saj da ne odgovarjajo za pravilno delovanje stativa. Podjetje Medikop je izvajalo instalacijo medicinskih plinov ter izvedlo vse teste skladno s pogodbo. Ti pa so bili uspešno opravljeni. Tudi štorklje, eden prepoznavnejših simbolov našega okolja, očitno zapuščajo Prekmurje. Ornitologi namreč opažajo, da se ptičje vrste vse bolj selijo iz severovzhodnega dela Slovenije proti zahodu. Na sobotainfo.com razkrivajo, zakaj štorklje zapuščajo Prekmurje. Mi pa si poglejmo še kratke novice. V tem tednu smo se kar navadili na tople dni. Poglejmo si v nadaljevanju, kaj se nam obeta v prihodnjih dneh. Danes je bilo precej jasno. Opoldne so najvišje temperature izmerili v Lendavi, kjer je bilo 28 stopinj Celzija. Stopinjo manj je bilo v Murski Soboti. 26 stopinj je termometer pokazal v Radencih, na Goričkem pa so opoldne izmerili okoli 23 stopinj Celzija. Jutri bo delno jasno z občasno povečano oblačnostjo. Popoldne bodo razen ob morju nastajale krajevne plohe ali nevihte. Najnižje jutranje temperature bodo od 12 do 17, na Primorskem do 20, najviše dnevne od 26 do 31 stopinj Celzija. V Murski Soboti in v Mariboru bo jutro dokaj jasno. Termometri bodo pokazali okoli 17 stopinj Celzija. Čez dan se bo sicer pooblačilo, možne so kakšne plohe. Dnevne temperature bodo dosegle okoli 29 stopinj Celzija. V soboto bo sprva pretežno jasno, čez dan pa bo delno jasno z občasno povečano oblačnostjo. Nastajale bodo krajevne plohe ali nevihte. Čez dan bo 30 stopinj Celzija. V nedeljo bo oblačno z občasnimi padavinami, hladneje bo. Dnevne temperature se bodo gibale okoli 22 stopinj Celzija. Že v ponedeljek bo ponovno bolj jasno vreme. Toliko smo vam, spoštovani, pripravili v današnjem Pomurskem dnevniku. Ne pozabite na nas tudi jutri ob istem času, na istem programu, ter seveda ne spreglejte naših video vsebin tudi na spletni strani www.tvideja.si. Preživite kar se da lep večer še naprej in srečno do jutri.